Dobro jutro, lep pozdrav vsem iz Mariborske knjižnice na malo drugačen način. Iz domačega kolišča. Dobro jutro. Lep pozdrav osnovni šoli Angela Besednjaka, vsem učencu dragim, ki vas ta trenutek ne vidim, pa bi vas tako zelo rada videla. V normalnih razmerah bi se srečali v naši knjižnici. Vsemi bi se lahko pogledali. Lep pozdrav, hvala za pozdrave. Bi se lahko pogledali, se začutili, ampak zdaj je pač to malo drugače. Vseeno se trudimo, ker se nam zdi pomembno in tudi vem, da ste vi veseli, da ste nazaj v šoli in da ste se veselili današnjega dogodka. Danes smo pripravili tale dogodek v sodelovanju s Festivalom mladinske književnosti Bralnice pod Slamnikom in založbo Miš. Takole, da pozdravljam predstavnico založbe, Niko Susman je tukaj z nami in seveda naš gost Sebastijan Pregelj. Živja. Zdravo. Pa bi kar za začetek predala besedo Niki. Hvala. Dobro jutro tudi v mojem imenu. Še vedno smo v teh nenavadnih časih, tako kot je rekla Meta, še vedno malo od doma, malo v šoli. Upajmo, da bo v šoli do konca. Že 11. festival Bralnice pod Slamnikom organiziramo letos. Vsi bi si želeli, da bi se dobili v živo, tako kot je rekla Meta. Ampak žal, vseeno smo veseli, da se družimo vsaj takole preko spleta. Mi smo festival poimenovali Ni hec, predvsem zaradi tega, ker se posvečamo problemski literaturi za otroke in mladino letos. Ampak naslov zelo sovpada tudi s tem časom. Seveda, korona nikakor ni hec. Ni hec pa tudi premagovanje lastnih strahov in širjenje obzorij, kar zelo dobro vesta Brin in Črna, ki sta osvojila bralce širom po Sloveniji. In Sebastijan Pregelj, zelo sem vesela, da s tabo začenjamo čisto prvi festivalski dogodek letos. Učenci, preden pa predam besedo našemu gostu, ostanite močni, radovedni, zdravi, berite. Lep pozdrav v imenu festivala Bralnice pod Slamnikom. Hvala, Nika, za tale prisrčen pozdrav, tudi vam, Domžale, lep pozdrav in Ljubljano. Hvala. Takole, zdaj pa je čas, da se posvetimo našemu gostu. Zelo smo veseli, da je danes z nami, Sebastijan Pregelj. Najprej ga vam bom predstavila, potem mu zastavila nekaj vprašanj. Zelo pa bom vesela, tako kot smo se dogovorili tudi z učiteljicami, da boste vaša vprašanja postavili tudi vi, tako kot smo rekli, preko tega našega okenca, četa. Potem pa bomo videli, kam nas pot pripelje. Naše potovanje danes je lahko zelo razburljivo in upam, da takšno tudi bo. Torej, Sebastijan Pregelj piše za otroke in odrasle. Živi v Ljubljani, tam tudi ustvarja. Za svoje delo je prejel kar nekaj nagrad, tako za odrasle kot tudi za otroke. Knjige tudi prevajajo v druge jezike. Sebastijan Pregelj, študirali ste zgodovino, vendar pa se poklicno s tem prav ne ukvarjate. Izbrali ste si poklic pisatelja, hodite pa tudi, če tako rečemo, v redno službo in ta zaposlitev je v nekem poklicu, kjer mogoče ne bi si mislili, da je zelo povezano s knjigami, morda pa tudi na nek način s pisanjem, ustvarjanjem zgodb. In sicer delate kot vodja projektov v oglaševalski agenciji. Nam lahko na kratko poveste, kako ste si izbrali ta poklic in kako vse skupaj povezujete in uresničujete delo pisatelja, očeta tudi nenazadnje, pa še potem na neki razburljivi poti v oglaševanju. Ja, najprej lep pozdrav iz Ljubljane v Maribor, tako da sem zelo vesel, da ste me povabili. Hvala za povabilo. Zdaj pa kar k odgovorom. Jaz imam občutek, da se meni vedno malo stvari po naključju dogajajo.
Jaz sem že kot osnovnošolc resno razmišljal o tem, da bom študiral zgodovino. Verjetno zato, ker smo imeli zelo super učiteljico zgodovine, ki nas je zelo navduševala s temi zgodbami. Kasneje, ko sem se tudi že zelo hitro odločil, da bi bil pisatelj, čeprav nisem vedel, kaj v resnici to pomeni, ampak sem imel to srečo, da sem poznal Toneta Pavčka in Cirila Zlobca in to se mi je zdelo nekaj najbolj imenitnega, kar je lahko človek, kar tudi drži, še danes pomislim. No, in takrat sem mislil, da bom študiral primerjalno književnost, da je to treba študirati, če hočeš postati pisatelj, ampak nazadnje sem se nekako odločil za zgodovino in ni mi žal, se mi zdi, da zgodovina da človeku neko širino. Pri zgodovini imamo vedno vzroke in posledice, kar je super in to nam tudi v življenju dostikrat pomaga. Potem sem imel pa v bistvu, ko še nisem vedel, v kakšno službo bi si sploh želel hoditi, ker potem vse prav, da se otroci s tem kaj preveč ne obremenjujejo. Jaz sem bil takrat že študent, pa še vedno se mi ni čisto dobro sanjalo, kaj bi bil. Sem imel pa predstavitev prve knjige na radiju, no in takrat je pa ena gospa iz oglaševalske agencije slišala to predstavitev in ker so rabili v tistem trenutku tekstopisca, so se odločili in me povabili. Potem sem jaz prišel v to agencijo, jaz seveda nisem imel pojma, s čim se ukvarjajo, po domače delajo reklame v oglaševalskih agencijah. No in takrat sem v bistvu spoznal to delo, sicer sem zelo hitro nehal pisati tekste in se posvetil vodenju projektov, to je bolj dolgočasen del, recimo agencijski, ampak nič zato, ker mi vsa kreativnost pravzaprav ostane za pisanje in sem kar zadovoljen, da si pravzaprav tako delim, se pravi, kaj je služba, kaj je pa pisateljevanje. No in pisati, kaj pa vem, kaj bi tukaj rekel, verjetno tako kot večina pisateljev pove, ko smo majhni, vsi nekaj ustvarjamo, potem pa nekateri kar ne nehamo, kar naprej še nekaj delamo in jaz sem na ta način ves čas še nekaj pisal, do trenutka, ko sem presodil, da se upam kam tudi poslati. In jaz sem takrat na par literarnih revij poslal svoje zgodbice, ki so jih objavili in jaz sem bil blazno srečen in pol je bila ta pot kar nekako pisateljska začrtana. V oglaševanju pa je tako, seveda, meni je ta služba super, zato ker je dinamična, ker se vsak dan dogaja nekaj drugega. Potem je treba pa seveda še malo zbalansirati, se pravi, čas je potem treba tudi za družino in stvari, ki nas skupaj veselijo vzeti. Tako da nekako, ker sem zelo jutranji tip človeka, ponavadi zgodaj vstajam, takrat pišem, potem grem v službo, popoldan, proti večeru je pa čas za družino. Super. Ni bilo na kratko, ampak v redu. Torej ste že zelo zgodaj ugotovili, da je pisanje vaša strast, in tale pot se zelo vleče, skozi. Ja. Takrat, ko sem ugotovil, da je fajn biti pisatelj, si nisem predstavljal sicer, kaj to pomeni, danes mi je pa to zelo jasno, tako da seveda otroške oči drugače gledajo na stvari, ampak je super, treba imeti neke take želje in sanje. Odlično. Danes predstavljamo zbirko vaših knjig za otroke, zgodbe s konca kamene dobe. Jaz sem jih tukaj nekaj za sabo predstavila, razstavila, ne vem, če se zelo dobro vidijo. V vsakem primeru pa ravno zaradi tega, ker nismo skupaj v živo in si je težko predstavljati, vem pa, da vas je večina prebrala vsaj prvi del zbirke, sem pripravila eno prezentacijo, da bomo se bomo lažje ob tem pogovarjali in vam bom jo zdaj delila na zaslon, samo trenutek. Takole. Vidite vsi? Malo. Ok. Sebastian, vidite vi projekcijo? Ja, jaz vidim, ja. Ok. Torej, tukaj imamo zdaj naslovnice, si lahko vsi pogledate, gre za zbirko 6 knjig, do zdaj jih je 6 šlo, pričakujemo pa še zadnjo, 7. Vse te knjige so prejele tudi znak kakovosti Zlata hruška. V prvem delu, če čisto na kratko povemo nekaj o zbirki, spoznamo dečka Brina, v naslednjem delu se mu pridruži deklica Črna in potem skupaj doživljata razne dogodivščine,
se potepata po svetu, greta izven svojih domov, doživljate nevarnosti, preizkušnje, spoznanja, nove prijatelje in tako naprej. Ampak vsega vam ne bomo povedali. Veseli bomo, če boste knjige raje sami vzeli v roke in jih prebrali. Je pa seveda zanimivo, kje se dogajajo zgodbe. Gre za Ljubljansko barje, in nekje 5000 let nazaj, ko je to Ljubljansko barje še prekrivala voda, danes je to neko močvirnato območje. Verjetno ga vsi poznate, to je prostor, samo malo, zdaj pa mi ne gre naprej. Takole. To je prostor, ko se peljete recimo mimo Ljubljane proti morju in če pogledate skozi okno na levo stran, se razprostirajo ravnice in Sebastjana smo prosili in je neko jutro za nas zgodaj zjutraj, tako kot je rekel, da ima rad zgodnja jutra, odšel in posnel nekaj fotografij, da si lahko predstavljate, kako tam izgleda danes. Ampak na tem področju so arheologi našli kar nekaj predmetov, zgodovinskih najdb, ki pričajo o življenju v času že dolgo nazaj. Zanima me, od kod zamisel, da bi napisali zgodbo o tako oddaljenem času za otroke? Kaj vas je navdihnilo? Ja, po eni strani to, da je del mojih prednikov z Ljubljanskega barja, iz ene vasi tam pod Sveto Ano. Drugo je to, da kot mulci smo se zelo radi iz Ljubljane šli s kolesi voziti po Ljubljanskem barju, zato ker je to dosti blizu. To je s kolesom 15 minut od Ljubljane, tako da toliko so nas starši že pustili, tukaj je bil pravzaprav pa nek čist drug svet, ko si prišel iz mesta na to ravnino, pa potem tudi recimo v Mokrišča za močvirnat svet, je to nekaj povsem drugega, tako kar pravlično deluje. No in kasneje sem se vedno znova rad vračal na kakšne sprehode ali pa tudi recimo na Sveto Ano, to je eden od hribov na Ljubljanskem barju, se je zelo lušten povzpet, ker je potem tak krasen pogled, na eno stran gledaš proti Ljubljani, na drugo stran proti Vrhniki, vmes se vije reka Ljubljanica, take fine zavoje dela. No in si kar predstavljaš, kako je to moralo izgledati pred 5000 leti, ko je to ravnino prekrivalo jezero. No in ko sem razmišljal o tem, zelo sem si pa želel napisati otroško knjigo, seveda od takrat naprej, ko sem tudi sam postal oče. Predtem o tem nisem veliko razmišljal, potem je pa seveda motivacija vedno znova otrok. In sem razmišljal, kakšna knjiga bi to morala biti, in potem sem na osnovi izkušenj z nečaki in sinom ugotovil, da v prvi vrsti bi morala biti to knjiga, ki bi zanimala fante, ki malo manj radi berejo. Da bi bila malo bolj napeta, mogoče kanček bolj fantovska, malo bolj pustolovska. In tako sem ustvaril v bistvu dečka Brina, sem si ga zmislil. Ampak sem zelo hitro ugotovil, že ko sem prvi del pisal, da seveda so pa tudi take punce, da tudi punce niso vse, ne želijo listati knjigic o princeskah in enorogih, čeprav princeske in enorogi so tudi super, ampak da so pa tudi kakšne take punce, ki rade raziskujejo, plezajo na drevje, hodijo po obali jezera, gledajo ribe, žabe, kaj se tam dogaja. In tako sem dečku Brinu dodal deklico Črno. No, potem, ko mi je bil ta koncept jasen, da bom imel, se pravi, fanta in punco, ki raziskuje ta svet, se mi je zdelo pa še pomembno na nek način, da mlade bralce nekaj malega naučim, da jim predstavim kakšne stvari, ki jih še ne vejo. In zato se mi je skok v preteklost, v tiste davne čase zdel blazno zanimiv, ker po eni strani je bil svet popolnoma drugačen, po drugi strani je bil pa zelo podoben, odraščanje je bilo zelo podobno, otroci so bili enako radovedni, kot ste danes otroci radovedni. Takrat verjetno niso imeli, sigurno niso imeli tablic in računalnikov pa telefonov, so imeli pa druge stvari, so imeli pa svoj drevak, čolniček in so se po jezeru vozili, so druge stvari raziskovali
In tudi zgodb ni manjkalo, ne. Vedno so bili v davnini ljudje, ki so pripovedovali zgodbe. To je bilo še posebej po zimi, ko so bili večeri dolgi in se je družina zbrala, se pravi širša družina, ne, oče, mama, strici, tete, bratranci, sestrične, kakšen dedek je pa zanimive zgodbe pripovedoval, ki so se potem prenašale iz roda v rod. In to je tudi še neko obdobje, ko, na primer, so ljudje izumili kolo. Najstarejše ohranjeno leseno kolo je prav z Ljubljanskega barja. To je ena taka zanimivost. Sem pa recimo notri tudi vključil najstarejše glasbilo, ki je prav tako z področja Slovenije. Bistveno starejše je, staro je 60 000 let. To, če se malo hecam, takrat so ljudje skoraj še rep imeli. Ne, sej ne, hecam se, a ne, niso imeli repa. Ampak so že iz medvedove kosti znali narediti piščal in bil je celo makedonski glasbenik, ki je potem svetu dokazal, da je to res, ker eni znanstveniki so zelo tako, niso verjeli, so rekli, ne, to so slučajno, ene luknjice not v kosti. No, potem je pa ta glasbenik pravzaprav na to piščal znal zaigrati en kup enih skladb, ki jih tudi danes poznamo in slišimo. Tako da ja, to je bil izlet v to preteklost. Mogoče še dodatna spodbuda je bila pa to, da razen Janeza Jalna, ki je napisal Bobre, se pravi 3 take kar debele knjige o dogajanju na koliščih pred približno 5000 leti, te tematike v otroški in mladinski literaturi žal ni prav veliko. Res je. Tukaj imam s sabo tudi eno knjigo, Koliščarji, ki jo je napisal dr. Anton Velušček. On je arheolog, ki je, mislim, da specializiran na odkrivanje, raziskovanje na Ljubljanskega barja. In tako kot je prej Sebastian govoril o najstarejši najdbi, kolo, to so fotografije kolesa. Tukaj je tudi, če bi zdaj malo boljše videli, mislim, da se dobro vidi, je os, ki je povezovala to kolo. In če ste brali prvi del, je to eden izmed problemov, s katerim se ukvarja stric Oblak, kaj ne? Ja. No, tale knjiga se mi zdi prav zanimiva in bi jo priporočala tudi vsem učencem, zaradi tega, ker je veliko slikovnega gradiva in zelo lepo ponazarja in predstavlja vse najdbe z Ljubljanskega barja. Tudi zelo zanimivo je, ker imamo že na začetku en zemljevid, o zemljevidih bomo danes še veliko govorili, kjer nam pokaže to širše območje, kjer se nahaja Slovenija, Srednja Evrope. In če vidite vse te rdeče pikice, to so območja, kjer so arheologi našli naselbine, ki so nastale v podobnem obdobju kot kolišča na Ljubljanskem barju, kaj ne? Ja. Ja. Zdaj se bomo pa vrnili kar nazaj k naši projekciji. Samo trenutek. In nadaljevali zemljevidi. Malo. Takole, smo nazaj. Tako, vsaka knjiga je opremljena na začetku, zelo lepo so ilustrirane, avtor ilustracije Jure Engelsberger, odlični ilustrator. In vsaka knjiga ima na začetku zemljevid. Zdaj bom jaz jih na hitro preletela tukaj. Pa me prav zanima glede teh zemljevidov, kako sta jih z Juretom ustvarjala? Ali je bil ta načrt najprej v vaši glavi, ali je nastajal kasneje, že ko je bila zgodba spisana, ali ste si sami naredili že vnaprej nek načrt, kako bo to izgledalo? Ja, skratka, Jure Engelsberger, ilustrator teh knjigic, je zaslužen ne samo za to krasno podobo teh knjig, ampak tudi za zemljevide. Namreč prav njegova ideja je bila, da dajva vedno narediti na začetku zemljevid, da si bralec lahko predstavlja, kje se to dogaja. Ker, kot ste najprej slišali, ne, v prvem delu se dogaja vse na domačem jezeru, na domačem kolišču pravzaprav. Brin je dosti mlad, a ne?
in še ni tako samostojen, da bi kar nekam odpotoval. In nama se je zdel blazen pomemben, da nariševa, kje se zdaj ta prva zgodba dogaja. Evo, zdaj imamo odprto, je kolišče, potem je kopno, potem so neke jase, na vrhu vidimo, čisto na vrhu slike na desni strani je razgledni hrast, tja je oče odpeljal Brina enkrat in tam mu je on začel razlagati, vidiš, tam v daljavi so gore in za njimi so še višje gore in za najvišjimi gorami je pa konec sveta. Ne? Ampak Brin seveda mu tega ni verjel, ker prav je, da otroci vsega ne verjamete odrasli. Ne? Oče je pač po svoje gledal na stvari, Brin in Črna, ki sta bila pa zelo radovedna, sta pa tudi zelo natančno poslušala, kaj so pripovedovali ljudje, ki so prišli od drugot. In nihče ni govoril o koncu sveta. Ne? Vedno je bilo potem še nekaj. No, ampak da se vrnem k zemljevidom. Kratka, pri vsaki knjigi sva skušala pokazati, kje se dogaja. Delala sva potem pa tako, jaz sem si čisto na začetku naredil načrt, kako bosta Brin in Črna potovala, se pravi do morja in potem nazaj, kar sem potem razdelil na teh 7 delov, oziroma se že v 6. vrneta. Potem sem pa v bistvu, sva pa tukaj, da zdaj povem, kako to človek ugotovi, kako naj bi se ljudje v pradavnini premikali. Zemljevid ni problem, Slovenijo poznamo, vemo, koliko časa človek potrebuje iz Maribora do recimo Portoroža z avtomobilom, vemo, koliko časa z avtobusom ali z vlakom, ampak Brin in Črna nista nič od tega imela, sta morala peš. No, na srečo so Googlovi zemljevidi, tako da sem potem v bistvu jaz uporabil Googlove zemljevide, ker toliko pa nisem bil, tako se temu reče, nadobuden, da bi šel peš do morja, da vidim, koliko časa to traja. In sem potem pravzaprav gledal, ker Google pa dosti dobro pokaže, se pravi poti, kje bi se dal najboljš hoditi. Izognil sem se seveda današnjim cestam, upošteva pa tudi te poti, ki jih pravzaprav in se pravi hribolazci in vsi ostali pohodniki uporabljajo. Temu sem seveda prištel še nekaj več časa, ker poti takrat niso bile tako urejene, ampak poti so pa vendarle obstajale. In to je ena izmed stvari, ki sem jih tudi hotel povedati skozi to zgodbo, da so ljudje že v pradavnini bili bistveno bolj povezani, kot si danes mislimo. Mi mislimo danes, ja seveda, vse je super, usedem se v avto in se peljem recimo v Koper, ali pa dvignem telefon in pokličem v Koper. Takrat je bilo pa drugače, Ampak kljub temu, da so bile te razdalje za njih bistveno daljše, bistveno več časa so potrebovali, so jih pa kar dobro premagovali. In recimo doktor Beluščak, ki smo ga prej omenjali, on se veliko s tem ukvarjal in ta skupina raziskovalcev je ugotovila, da so ljudje z Ljubljanskega barja trgovali z ljudmi z Balkana, se pravi, jaz mislim, da največ tukaj ta predel Hrvaški je bil vključen v to trgovino, potem na zahodu z današnjo Italijo in na severu z današnjo Avstrijo. Tako da, ne glede na to, kakšen je bil takrat svet, so pa stiki med ljudmi bili. Edino, kar moramo upoštevati, je to, da so se pač stvari prenašale od ust do ust. Kar so slišali, kar so videli, so povedali drugim. In če se gremo zdaj mi tudi igro telefončki, kaj potem ugotovimo? Da včasih se pa kakšna beseda, ki si jo tako pri telefončkih povemo, izgubi ali pa spremeni ali pa dobi drugačen pomen. In nekaj podobnega se tudi Brinu in Črni na tej poti zgodi. Ampak nič hudega, sta pogumna, zelo radovedna, zvedava, pa tudi znajdeta se. Tako da ona dva zelo dobro premagujeta vse težave, ki se jima pojavijo na poti. Odlično. To je bilo tudi moje vprašanje. Sem razmišljala, ali ste sami obiskali vse te kraje, o katerih ste pisali. Zdaj pa ste že odgovorili vnaprej, da to ni bilo tako, da ste si pomagali s sodobno tehnologijo. No, mislim, večino teh krajev sem obiskal, če govorimo o, ne vem, to pot, ko kažemo, gresta mimo Logatca, gresta mimo, ne vem, Križne gore in tako naprej, Ajdovščine, seveda, te kraje, Nisem se pa seveda peš odpravil, kaj šele peš čez Alpe. Je pa zelo pomembno, da pisatelj pozna kraje, o katerih govori, da se zna v njih živeti, Sigurno. Tako. Tudi recimo premagovanje ovir, kot je
hoja oziroma potovanje čez gore v zimskem času. Tukaj vidimo snegu in ledu in potem, ko so se vračali čez hribe, na nek način moraš poznati to, o čemer pišeš kot pisatelj. Seveda, ja. Da je dovolj prepričljivo. Sigurno. In kako izgleda pokrajina in konec koncev tudi to, kakšen von ima, ko si tam. Ne? Vse to je pomembno. Recimo, ko smo na Krasu, bolj ko se bližamo morju, jaz ta zrak vedno bolj doživljam tak mehak, pa mal slankast. Ne? In te stvari, te podrobnosti so se mi zdele blazno podobne. Ne? Tako da mi smo potem v tem času, ko sem to pisal, kar nekaj teh družinskih izletov naredili, recimo tudi tukaj severni del Jadranskega morja, ne? Recimo Tržič tam čist na vrhu, ki je, se pravi, italijanski Tržič, ne, in oni njemu rečejo Monfalcone. Recimo, do tam smo šli, ne, da sem pravzaprav si z vseh strani ogledal, kako izgleda ta obala in kako sta jo doživljala Brin in Črna, ko sta prišla na ta kraj. Ne. Prvič presenečenje je bilo sigurno veliko, ker je bila to velika slana voda, se pravi morje, kar naenkrat nista konca videla, ker Ljubljansko barje, na katerem je bilo jezero, ne glede na to, da je bilo res veliko, se je segalo od Ljubljane do Vrhnike, ampak še vedno na koncu si videl gore, ne? Videl si, kamorkoli si se obrnil, si pravzaprav kopno videl. Ne? Ko pa enkrat prideš do morja, je pa drugače. In za ljudi iz tistih časov, ki so prvič videli morje, je to sigurno bilo nekaj povsem novega, eno povsem novo doživetje. Ne? Potem se mi je, recimo, ko sem v snegu in ledu pisal, takrat se mi je zdelo tudi zelo pomembno, ne? V snegu jeti nekam pod visoke gore, da začutiš ta občutek pravzaprav, kako neboglen, kako majhen je človeček, kako stoji pod temi gorami, ne? Kako težko je pravzaprav hoditi po neuhojeni, se pravi, če greš nekje, kjer ni uhojeno, ne nazadnje pa tudi, ko je uhojena pot v snegu, vzame veliko več energije, kot če gremo polet na sprehod, ne? Nekam v gore, ne? Ali pa če se pa vzpnemo na kakšen vrh. Ne? Moram pa reči, da tukaj so mi blazno prav prišle tudi izkušnje iz tabornikov, pa zakaj, ne? Ne, da kasneje nisem več hodil v naravo, ampak, ko sem bil tabornik, ne, sem se jim pridružil v 4. razredu, sem bil recimo nekako toliko star, ki je bil Brin v zgodbi in Črna, in nekako sem se spomnil tega, kako sem jaz pri tabornikih te stvari doživljal, ne? Ko smo bili, ne vem, na Bohinjskem jezeru, ali pa ko smo šli v gore, ne? Ker mi smo kar orang v gore hodili, ne vem, na Stenar, na Razor, pa take orang hribe in gore smo se vzpenjali. In seveda to življenje v naravi, ne, se pravi, ne vem, 10-dnevno bivanje v šotoru, pa umivanje v reki, vsi vemo, kako je bilo to, ne. Zelo na hitro smo se umili, še sreča, da smo se šli kdaj pa kdaj kopati, ne, se pravi plavati, da smo se takrat res malo bolj umili. Ampak seveda mi se zaradi tega takrat nismo kaj dosti vznemirjali, ne. Pa tudi to je bilo recimo pri tabornikih v naših časih, ne, da smo včasih malo šli, pa po svoje malo raziskovali. No in ko sem pisal Brina in Črno, ne, te zgodbe, ki sem pisal, sem se prav skušal spomniti vseh teh občutkov, kakšni so bili, ne, sem šel tudi stare družinske albume gledati, ne, kako je to bilo dobro in kako smo pravzaprav odkrivali svet, ki se nam je takrat zdel tako velik, neskončen. Ne. Ja, res je. Med potovanji se veliko zgodi, ne? Tudi v vsakdanjem življenju, ko se odpravimo sami na pot, pa tudi Brinu in Črni se res veliko stvari dogodi. Tega ne bomo izdali, ne bomo preveč govorili, mogoče še samo pogledamo nekaj ilustracij, čisto na kratko, potem pa, tu smo že tudi govorili o pomenu tega trgovanja, potovanja, kaj vse se je dogajalo, ste že omenili. Takrat so ljudje izmenjavali dobrine, niso trgovali z denarjem, še ga niso poznali, ampak so svojimi dobrinami, vsak je znal nekaj drugega pripraviti ali pa posedoval neko drugo lastnino in potem so si izmenjevali glede na svoje potrebe. So se pa tudi družili, veselili, na poti so doživljali marsikatero dogodivščino. In potem v 6. delu se vrnejo na domače kolišče. Kaj se bo dogodilo v 7. delu, ne vemo. Ker pa tudi ne vemo, kako se imajo naši otroci v razredu,
se mi zdi prav, da bi počasi tudi nam poslali kakšno vprašanje. Tako da učiteljice lepo prosim, če nam zapišejo, tako kot smo se dogovorili, da še slišimo glas otrok. Mogoče mi dva vmes še kaj poveva. Mogoče še kaj poveva, ja. Mogoče kaj o ilustracijah, ne, zato ker zdaj se pač pogovarjate s pisateljem, ne, bom pa še malo povedal, kako sva se mi pa z Juretom, z ilustratorjem pogovarjala, ne. Nama se je zdelo blazno pomembno, da slike niso preveč natančno definirane, ampak da puščajo prostor še domišljiji, ne, da ko bralec pogleda sliko, vidi tisto ključno sporočilo, se pravi, kaj se dogaja, medved je skočil za brinom, ampak da vsem te črno-bele slike puščajo, se pravi, odprt prostor za domišljijo bralcev, tako da si kar sami malo v glavi sestavljate zgodbo in pokrajino, ne, kako naj bi to izgledali. In se mi zdi, da je to Juretu super ratalo. Pa malo sva se pomaknila tako v smislu proti stripu, ne, od klasične ilustracije proti stripu, zato da je mogoče malo bolj zanimivo, malo bolj dinamično. Ne. Zdaj pa že vprašanje. Prvo vprašanje, ja. Sem bil otrok. Ja, takole bom rekel, ne. Bom kar dve anekdoti povedal. Prva je, oba sem že omenil. Prvi je bil Tone Pavčak, on je bil stric od mojega sošolca in midva sva včasih iz varstva kar zbežala k Tonetu, ampak to so bili hecni časi, veste, jaz sem pred veliko časa hodil v šolo, danes to verjetno bi bilo kar grozno, če bi naredil, ne. No in Tone si je vedno za naju čas vzel in nama pesmice pripovedoval, tako da smo se imeli blazno lepo. Jaz sem pa itak njegove knjigice, recimo Juri Muri, ali pa jaz mislim, da v mojih časih je bil še Čuri Muri iz Afrike, sem imel tudi doma, ne, in mi je bilo tako neverjetno, da jaz tega človeka poznam. Drug je bil pa Ciril Zlobec, ki je živel pa zelo blizu mene v sosednji ulici, ampak jaz sem bil takrat star približno 7 let, ko sem ga prvič videl, je tazga, da sem vedel, no, kdo je to, ampak jaz sem bil prepričan, da je on bedanc, ne, zato ker je imel tako brado in to, jaz sem se ga skozi bal, ne. No, veliko let kasneje sva se pa tudi spoznala in spoprijateljila, ne. Drugač pa, recimo, jaz sem Bobre, ne, to se pa še zdaj spomnim, to je bila ena taka knjiga, mislim, 3 knjige, ki sem jih po moje, ne vem, v 14 dneh v enih počitnicah prebral, ne, ker se mi zdi, ko enkrat v tisto zgodbo padeš, me kar vlekal in vlekal, ne, tako da, sicer je pa pisateljev bilo veliko, ne, v otroštvu, ogromno jih je bilo, ne, tako da težko kakšnega izpostavim, ampak Tone Pavčak se mi je verjetno najbolj zapisal v srce, no, tako bom rekel. Aha, sedmi del, o čem govorijo, to je skoraj malo skrivnost, ampak bom tako povedal, ne. Brin in Črna sta se na tej poti zelo veliko naučila, ne. Eno je to, da sta se mogla vedno nekako znajti, izogniti kakršnimkoli nevarnostim, drugo je pa to, da sta imela ves čas odprte oči in ušesa in vse, kar je bilo drugačnega, sta se skušala naučiti. Zlasti Črna je bila takšna, ona že skozi v zgodbah govori, ne, se želim stvari spoznati, se jih naučiti, zato da bomo stvari, ki jih drugi delajo boljše od nas, tudi pri nas doma znali tako delati. No, in ona dva, ko se vrneta, poveta staršem nekaj groznega. Ker ona dva prideta še z nekaj prijatelji, ki sta jih na poti spoznala domov, vsak ima pa neko svoje znanje, vsak od teh ljudi, ki pride z njim, zna nekaj, česar na Ljubljanskem barju takrat niso znali, niso poznali. No in potem te mladi ljudje, ki pridejo, rečejo, mi bomo naredili pa svoje kolišče. In to se potem tudi zgodi. Naprej pa rajš ne povem, zato da bo bolj fajn brati knjigo. Ne? Občutki ob pisanju knjig. Ja, tako je, ne. Jaz zelo hitro pišem, potem pa tudi zelo veliko brišem. Tako da na koncu, ko je zgodba končana, sem še sam presenečen, da sem nekako prišel do konca. In en tak del, recimo Brina, ne, eno knjigico, sem ponavadi približno pol leta potreboval. Najprej sem seveda začrtal zgodbo, kako hočem, da se odvija, potem sem postavil neke ključne dogodke, kaj se bo zdaj Brinu in Črni zgodil. Razmišljal sem tudi o tem, česa se bosta zdaj naučila v tem delu. Potem je bilo to moje pisanje, brisanje,
Potem pa ponavadi, preden pošljem urednici, jaz dam vsako besedilo v predal za kakšen mesec, 2, zato da že malo pozabim, pa vmes potem kakšne druge stvari pišem, potem pa malo manj obremenjeno vzamem in grem brati in takrat se mi zdi, da z malo drugačnimi očmi berem in lažje delam še neke vsebinske in drugačne popravke. Tako da občutek je pa super, ne? Ko napišem knjigo, je prva stvar, ki je en lep občutek, drugi seveda občutek, ki je pa sploh super, je pa, ko knjigo dobim v roke, ne? Ko jo odprem iz folije, v katero je zavita in tako prelistam, ne? To vedno tako še zdaj naredim, in potem povoham in diši po tiskarski barvi. To je krasen občutek. Kje najraje pišem? Koliko časa, to sem odgovoril, kje najraje pišem knjige. Ja, v resnici jih kar doma pišem, zato ker glede na to, da imam službo in glede na to, da sem kar vezan na dom, ne, v resnici. Tako da jaz ponavadi kar to našo kuhno, ki je hkrati tudi dnevna soba, okupiram, ampak ker jaz to delam tako zgodaj zjutraj, seveda nikogar ne motam, ne, nihče, kar je še bolj pomembno meni, nihče ne motam. Tako da, ja, jaz najrajši pišem doma, ideje pa seveda nabiram na potovanjih, ne. Se pravi, zdaj, ko sem pisal Brina, ne, smo imeli kar nekaj družinskih izletov na Barje, večkrat sem šel potem tudi sam na Barje, ker se mi je zdelo fajn, ne, recimo, preden sem šel, takrat, ko sem za vas tele slikce delal, sem šel, pa vem, 2 meseca prej ali pa malo več, no, bila je, mislim, da še jesen, pa sem tudi tako eno jutro šel, ker sem hotel videti, kako je zgodaj zjutraj, da so se še meglice vlekle, da so se ptiči že prebudili in kako živo je to Barje, koliko živali je tam, ne. V Ljubljani seveda, kot moja babica rada reče, pod oknom imajo vrabci sestanek, pa nekaj časa žvrgolijo, potem pa te živalce utihnejo, jih hrup preglasi. Na Barju je pa glih obratno, to, ki je umaknjeno, da pravzaprav živali, ptiči in tako preglasijo okolico in je super, ne. In sem recimo te občutke lovil tam, ne. Ko sem pisal o morje, sem nekajkrat mogel iti na morje, da sem pogledal, pa še tam pri Ajdovščini sem na avtocesti zelo velikrat gor gledal, ne, da sem si bolj predstavljal nekako, kakšen je ta pogled, ne, ko prideš do samega roba, ne. Tako da, ja, pišem, to je pač delo, ne, pisanje je še kar dolgočasno sicer, ne, ker se moraš usesti pa pisati, pa tako, ne, ampak ja, doma. Kaj rad počnem v prostem času? Ja, zelo rad potujem, kar zadnje čase je malo bolj omejeno, ampak smo pa recimo zadnje poletje ogromno hodili po Sloveniji in smo jo obredali kar pošteno in bili v krajih, kjer prej nikoli nismo bili, zato ker smo si končno lahko privoščili, da smo rekli, kako pa misliš, da izgleda, ne vem, recimo v Kočevju, pa smo se odpeljali v Kočevje pogledati, kako izgleda, ne. Seveda smo pa predhodno pogledali tudi, kaj se tam, mislim, kaj so znamenitosti, kaj si je treba ogledati in tako naprej. Tako da te izleti so bili krasni, ne. Luštni so tudi recimo kakšne te predstavitve knjig, tudi to so pravzaprav kar potovanja, ki jih štejem, ker mi je to tako fajn delati v prosti čas, ne. Recimo danes bi bil z vami v Mariboru in to je vedno super, ne. Take stvari so vedno fajn, da grem v nek drug kraj, da se tam pogovarjam z ljudmi in blazno me zanima, ne, kako bralci doživljajo knjigce, ne, kako se pa njim ta zgodba zdi, še boljše pa poslušati, kaj vse pri njih ta zgodba vzbudila, ne, se pravi, da povejo, česa vsega so se pa oni spomnili, ko so brali to knjigo, ne, ker tudi vi, recimo, ko hodite na počitnice, pa greste k dedku, babici, kakorkoli, ne, je tam malo drugačno okolje in tam doživiš neke druge stvari, ne, in potem ti mogoče kakšna taka knjiga, ne, ko Brin in Črna mal gresta po svoje, pa noben ne ve, kje sta, se tudi vi spomnite, ne, kako je bilo fajn, ko smo bili, ne vem, pri dedku, babici, stricu, teti, pa smo tudi mi sami tam nekam v gost šli, pa kaj odkrili, kaj najdeli, kaj zanimivega videli. Drugače pa pozimi rad smučam, ampak ne, letos tudi to nisem počel, tako da, evo, sem se pa več sprehajal. Najljubša knjiga drugega avtorja. Teh je pa blazno veliko, ne, tako da ponavadi je to kar težka naloga.
Ena taka za odrasle je od Milorada Paviča Hazarski besednjak, zato ker je ena taka dost nenavadna knjiga, ki jo pripovedujejo 3 zelo različne osebe, ampak vse 3 osebe pripovedujejo iste zgodbe in potem v bistvu bralec spozna iste dogodke iz različnih zornih kotov. Se pravi, kako različni ljudje iste stvari doživljajo in kako različno jih potem podajajo naprej. Od slovenskih avtorjev mi je bil zadnje čase zelo fajn od Kovačiča Prišleki, to je ena taka sicer zelo debela knjiga, čez ene 10 let jo pa idete brati prej rajš ne, ker se boste ustrašili, ker ima 1500 strani. Ampak je tu zelo lep popis enega otroštva in odraščanja v časih pred drugo svetovno vojno, ko je z družino živel v Švici, potem so se pa umaknili v Jugoslavijo, zato ker so jih Švicarji tik pred začetkom vojne izgnali. In potem on opisuje, kako je en tak osnovnošolski deček prišel, pravzaprav ta prvi ni niti prišel v Ljubljano, ampak so se k enemu stricu nekam na Dolenjsko preselili, čeprav je iz enega švicarskega mesta prišel najprej nekam na neko podeželje slovensko, no, od tam pa potem v Ljubljano. In ker so govorili nemško, ker je bila mama Švicarka, kako grdo so jih drugi gledali, ker so ves čas mislili, da so Nemci. Ne. Recimo, ta roman je en tak. Od sicer slovenskih avtorjev zelo rad vedno Miho Macinija berem, tudi Marka Sosiča, ki je žal pred kratkim umrl. Ampak res bi lahko zelo dolgo našteval. Od otroških knjig sem že prej imel malo težave, sem se potem malo Janeza Jalna spomnil, čeprav ogromno je bilo otroških knjig, no, ko sem jih prebral. Tako da moram pa reči, da takrat smo tudi veliko te pesmice pa to brali, ne samo v šoli, tudi ko sem šel v knjižnico, sem kar tako malo gledal, katera knjiga se mi zdi všeč, pa malo pogledal, pa jo vzel. Ne. Tako da v šolski knjižnici sem pridno jemal knjige, pa tako ene so mi bile malo bolj všeč, ene malo manj, ampak vse to je normalno, ne, sej tudi vidko doživljate stvari. To je podobno kot recimo z glasbo ali pa s filmi, ne. Pač eni so ti bolj všeč, drugi manj, nič ni narobe. Smešna knjiga. Dajmo se kakšne smešne knjige spomniti. Ena otroška še, to moram povedati. Ja, Mravljinček Ferdinand. To je bila pa, ampak ne vem, to je čist začetek osnovne šole, po moje bil. No, to se mi je zdelo pa tudi krasno, zato ker so bile te male živalce, ne, ker so bili mravljinček, pa polž, pa kobilica, tako malo podobno, kot recimo Čebelica Maja, ki jo gotovo poznate. In so tudi te dogodivščine tega mravljinca so mi bile super. In potem sem pri stricu na Štajerskem, to je tam nekje v bližini Celja, tako malo bolj v hribih kmetijo, sem jaz imel prav svoje mravljišče, sicer Ferdinanda nisem imel, ker nisem nobene mravlje uspel udomačiti, no, ampak sem bil pa sposoben cele ure mravljišče opazovati in gledati, kaj se tam dogaja. Dobra, smešna knjiga. Zdaj kar izziv, ne, po moje bil kakšen Švejk, ne, Prigode dobrega vojaka Švejka so mi kar taka hecna knjiga. Ampak moram reči, da hecnih knjig v resnici prav veliko nisem prebral. Ponavadi sem bil malo bolj za tako, no, malo bolj resne oziroma malo bolj take, da so bile bolj dogodivščine, no, zdaj smešne knjige. Dajmo to kar rajš preskočiti. Sebastian, jaz se opravičujem, mislim, da vas bom morala prekiniti. Naši učenci bodo morali naprej k pouku, tako da bomo današnje srečanje žal morali zaključiti. Jaz bi se z veseljem vam zahvalila učencem in šoli, da ste bili z nami. Seveda najbolj Sebastianu Preglju, da se je udeležil tega pogovora. Še bolj bi bili veseli, če bi vas lahko danes imeli tukaj v Mariboru, da bi se lahko tudi sprehodili z vami, zdaj ko vemo, da se radi potepate, potujete, raziskujete nove kraje, popeljali na našo mariborsko piramido. Upam, če še niste tukaj bili, vas vabimo, da pridete, nas pokličete, vas popeljemo na piramido in vam razkažemo naše skrivnosti in dogodivščine. Drugače pa mislim, da sporočilo današnjega srečanja je zelo jasno. Potujte, berite, raziskujte, svet bo širši, jasnejši in mislim, da se iz tega vsi lahko veliko naučimo in živimo boljše in lepše, zabavnejše življenje. Tako, ja. Sebastian, hvala lepa.
In Hvala lepa, hvala da ste vabila. Festivalu Bralnice pod Slamnikom, založbi Miš za sodelovanje in tudi vsem, ki ste bili danes z nami. Adijo! Ja.